Predal bi mogoče samo še dve kadrovski zadevi, mogoče mečkam za pomiritev strasti prvo. Imenovan je bil generalni direktor obveščevalno-varnostne službe na ministrstvu za obrambo, sicer gospod Boštjan Perne. Za svoje dosedanje delo je prejel v misijah več odlikovanj, med drugim tudi bronasto in srebrno medaljo Slovenske vojske in bronasto medaljo generala Maistra. Hkrati je bil razrešen tudi magister Alojz Steiner, načelnik generalštaba Slovenske vojske, in je njegovo mesto imenovan magister Dobran Božič. Ostale kadrovske zadeve so v mapcah, če pa še kakšno vprašanje. Zakaj je zmenjal gospoda Steinerja? Odločitev ministra za obrambo. Predlagam, da se obrnete na ministrstvo za obrambo. Še kakšno vprašanje? Mikrofon, prosim. Ste vi to danes že poslali državnemu zboru ali ste samo obravnavali? Ni še poslano v državni zbor, naj bi pa bilo na marčevski seji. Potem velja gospoda Pličaniča besede, seveda. Ne, piše v gradivu, da je vlada obravnavala, on pa je rekel, da je bil zakon sprejet. To pomeni kaj, če ga je obravnavala, da ga bo še obravnavala in se mora biti spremeni zadeva glede tožilstva. Zdaj, kar se tiče samih določil, kaj spada pod samo ministrstvo, je bil predlog sprejet in ni bilo nikakršnih nasprotovanj. Zdaj, drugo vprašanje je pa vprašanje reorganizacije, to pa spada v drugi del, širši del spreminjanja zakona o državni upravi. Kar se tiče teh stvari, kaj spada pod posamezno ministrstvo, to je bilo danes sprejeto. Ja. Je bilo predvideno tudi združevanje agencij AZN, ATVP, UVK? To je del tiste širše razprave, ki ima, mislim, da rok do konca junija. Še kakšno vprašanje? Če ne, se zahvaljujem za udeležbo in vas lepo pozdravljam.